činjenja svojo enourno preizkušnjo. V kakšnem stanju je velodrom? Kako je voze tukaj v primerjavi s kakšnimi drugimi? Ma, jaz nisem tekmoval. Vozil sem se na tem velodromu, sem vem, v kakšnem stanju so drugi, naprimer, ki so pokriti ali pa zdržani pa namenjeni, ne, temu. Na samem tem velodromu se je zadnji dogodek večji zgodil leta 96, takrat pa bolj malo. Ne. Velodrom je slab, ampak se da tekmovati po njem in postavljati. Dobre hitrosti, tudi ker je tudi kako še naredil. Zdaj se je, da so vam pa navijači dali malo morale tam v zadnjih 20 minutah. Seveda, zadnjih 30 minut so bili navijači fantastični. In tudi mali prijatelji. Zahvaljujem se jim za veliko podporo. Škoda, ko nisem mogel postaviti boljše znanke, ampak ne smemo biti razočarani, cilari smo, da potrebujemo Boštjanovo znanko. Podaril sem jo, ampak nažalost je igra postavil boljše. No, nekaj ste prej na novinarski konferenci, da bo glava težko zdržala. Kako je glava zdržala? V prvih 20 minutah sem mislil, da ne bo šlo. Po pravici povedal, da sem si rekel, še 40 minut, pa so nori. Ne vem, prvih 20 minut se mi je vleklo neznosno, ni bilo za zdržati. Pa se je pa kar odprla in hitro se minevalo, navijači so bili fantastični v progi. Bolj sem poslušal njih, nisem v tazga fokusa na čez, ki stoji ob stezi in fantastično res. Še zadnje vprašanje, vem, da ne danes ali jutri, ampak je to stvar, ki bi jo še kdaj poskusili? V prvih 20 minutah, ko sem vozil, sem rekel, nikoli več, ko končam, ampak zdaj bi pa rekel, da ja. Povedal si, da je bilo v prvih 20 minutah res težko, potem si se nekako izbudil iz tistega nespanca, ampak povedal si, da ti noge, da niso te ubogale na začetku in pokazal svoje v nadaljevanju v zadnje pol ure, lahko rečemo. Ja, v prvi vrsti bi se rad zahvalil sem navijačem, bili so izvrstni. Mogoče prvih 20 minut bi bili lahko malo boljši, ampak svaka in čast, pa šli so. Navijali so, hvala. Upam, da naslednjič pade ta 47,5. Jon, čestitke in uživali smo v tvojem nastopu in navijači, seveda hvala lepa še enkrat za vso spodbudo. Za tvoje rezultate seveda nas ne skrbi, že naslednji teden te čaka preizkušnja v Ljubljani in seveda v boju za naslov za državnega prvaka. Jon, še enkrat čestitke in srečno nadaljevanju sezone. Hvala. Bravo, Jon! Bravo!